Podružnica podjetja Dupont Pioneer za Slovenijo je že 19-tič pripravila za kmetovalce, podjetje in kupce njihovih proizvodov Dan polja. Prvič doslej so se kmetovalci zbrali v Podravju na posestvo Jeruzalem Ormož Sad d.o., kjer so jim predstavili hibride semenskih koruz v sodelovanju z Biotehniško fakulteto v Ljubljani, pedološko jamo s predstavitvijo profila, zraven tega pa so se seznanili z novostmi iz Pioneer programa ter z bodočo strukturo podjetja Corteva. O tradicionalnem srečanju nam je Darko Kerec, direktor podružnice Pioneer v Sloveniji, povedal. Tradicionalno že 19 let zbiramo naše predelovalce iz Slovenije oziroma kmete iz cele Slovenije na območjih. Zdaj smo pač po dolgem času ali pa prvič v občini Ormož, zelo dobro sodelujemo z podjetjem Jeruzalem Sad in na njihovih poljih bomo danes imeli to predstavitev. Zelo nas veseli tak dober obisk, ki se nam obeta. Vreme je lepo in mislim, da bo imel en lep dan. Spremembe se obetajo tudi na področju organiziranosti podjetja ter prestrukturiranja, Darko Kerec v novem imenu podjetja Corteva. Ker živimo v svetu, ki se nonstop vse spreminja, poznate iz medijev, da se podjetja združujejo, razdružujejo in tako naprej, tudi naše matično podjetje Dupont in pa podjetje Dov sta se združila v lanskem letu in v naslednjem letu 1. junija bo prišlo do ustanovitja novega podjetja, ki se imenuje Corteva, ki bo samostojno ukvarjalo se bo samo z kmetijskim delom in sicer bo sestavljeno iz treh platform. Prva je semena, v katerem naši predelovalci zelo dobro poznajo Pioneer, ki je vodilen v svetu, vodilen tudi v Sloveniji. Druga platforma je zaščita za varstvo rastlin, pomeni fungicidi, herbicidi, insekticidi, tudi te proizvode naši predelovalci že nekaj poznajo iz palete Duponta in pa Dova. In pa tretja platforma, ki je moderna, ki prihaja, je digitalno kmetijstvo. Tudi to platformo bo naše podjetje razvijalo in pa tudi ponujalo na slovenskem trgu. V sedanjem času imamo mi eno aplikacijo že AgroAssist, ampak za bodoče predvidevamo, da bo dosti tega prišlo na naš trg. Mogoče se samo na kratko, da omenim Corteva, odkot ime Corteva. Corteva je sestavljena z dveh delov, kor je srce, teva je narave in dejansko naše podjetje je srce poimenovano po slovenski srce narave in dejansko je naš cilj, da skupaj z naravo rastemo in pa ohranjamo naravo tudi za bodoče rodove. V novem podjetju Corteva bo dodana ena zelo pomembna filozofija, to je očuvanje narave in pa trajnostni razvoj kmetijstva in pa jasno, kot sem že prej omenil, to digitalno kmetijstvo, ki bo prinašalo veliko sprememb na področju ali pa na same kmetiji. V našem podjetju je ključna stranka je kmet. Kmet je naš kupec, vsi ostali v verigi, od strokovnih služb do zadrug, do naših dilerov, do naših zastopnikov so partneri, s katerimi skupaj poskušamo kmetu prinesti najboljše tehnologije in pa najboljša semena, zaščitna sredstva na slovenski trg. V vlogi letošnjega gostitelja srečanja je bilo podjetje Jeruzalem Ormož Sad d.o.o., ki se ukvarja s poljedelstvom in živinorejo. V krajši predstavitvi nam je podal Marko Plohl, direktor Jeruzalem Ormož Sad d.o.o. Jeruzalem Ormož Sad d.o. je kmetijsko podjetje, ki se ukvarja predvsem z primarno kmetijsko dejavnostjo, kot ste že sami rekli, poljedelstvo in živinorejo. Obdelujemo 1100 hektarjev kmetijskih zemljišč, delno v lastni lasti, delno v lasti države oziroma sklada. Mi smo počaščeni in res veseli, da nam je podjetje Pioneer omogočilo sledečo predstavitev tudi našega podjetja, da so se odločili, da pridejo tudi na ormoško območje, kjer se pač predstavljajo svoje hibride. Mi z skupino Pioneer sodelujemo že res mnogo let, naše sodelovanje je trdno, že res dolgo in vsako leto boljše, tako da smo tudi poskusniki že od vsega začetka in smo res počaščeni, da smo letos prišli mi na vrsto. Bogat program letošnjega osrednjega dne polja podjetja Pioneer je poskrbel, da so se obiskovalci seznanili s številnimi novostmi, si ogledali tudi žetev in rezultate lete, kmetovalci pa izmenjali izkušnje v pridelavi koruze ter se družili ob nagradnih igrah in zabavi.